Zdrav, banda. Tole je Alenka Švab, profesorica in doktorica, ki ve vse o prvem seksu več kot 5000 študentov. Najprej osnove. Kaj sploh je spolni odnos? A je to samo vaginalni spolni odnos ali je vključena tudi orala, anala, peting? Šteje vse, bi rekla na kratko. Smo pa mi v raziskavi spraševali na oba načina. Se pravi, posebej nas je zanimal ta vaginalni spolni odnos, kar rečemo koitus. Imeli smo pa tudi en tak širšo opredelitev, kjer šteje vse. A ne? Ne samo zato, ker želimo ugotoviti, kaj vse šteje med spolni odnos in kako mladi to razumejo, ampak v bistvu tudi, da smo vključujoči. Se pravi, da ne štejemo samo heteroseksualni spolni odnos, se pravi vaginalni, a ne? Ampak tudi recimo istospolne izkušnje in podobno. A ne? Po tej širši definiciji je seveda spolni odnos vse, a ne? Od draženje spolnih organov z roko oziroma peting, a ne? Do oralnega seksa, do vaginalnega, analnega in tako naprej. Koliko so pa stari mladi pri prvem spolnem odnosu? Zdaj govorimo o študentkah in študentih. To je malo drugačna populacija, kot če bi govorili o mladih, nasploh recimo o najstnikih, srednješolcih in tako naprej. Zakaj? Zato, ker večina študentov, študentk pride iz gimnazije, a ne? Za gimnazice vemo, da imajo spolne odnose malo kasneje. Tako da tle je bila poprečje za ženske je bilo 17 let, za moške pa 17,5. A ne? Zdaj, če primerjamo to z drugimi raziskavami preteklimi, lahko vidimo tak trend, da pravzaprav ženske so leta dohitevale moške, a ne? Tradicionalno so bili moški mlajši pa ženske starejše, zdaj pa so jih počas dohitele in že prehitele. V srednješolski populaciji je starost mičke nižja, a ne? Je, mislim, da 15,5. Pri prvem spolnem odnosu. Torej... Pri prvem spolnem odnosu, približno ista za moške in za ženske, oziroma dijake, dijakinje. Medtem, ko pri študentih je to malo višja starost, zato ker večinoma so to bili gimnazici. Kar pomeni, da srednja šola dejansko vpliva na to, kdaj se zgodi prvi spolni odnos. Ja, ja, tako kažejo vse, tudi tuje raziskave in naše domače. Tisti, ki grejo v poklicne šole, imajo nekoliko prej spolne odnose. Zdaj veste. Kako pogosto pa so prvi spolni odnosi povezani z obžalovanjem? Ne bi rekla, da je obžalovanje, to je pa povezan s tem, da je prvi spolni odnos visoko načrtovan. V večini primerov gre bolj za to, da se je spolni odnos ali načrtoval, ali pričakoval, je bil naravni, kako potek dogodkov in tako naprej. A ne? Se pravi, to prinese seveda tudi nekako, da se pričakovanja temu prilagodijo. Ne? Tako da zelo malo je, če sprašujete o tem, ali so bile recimo ženske prisiljene v spolni odnos. Tako niti tega ni toka, ne? Nizki procenti pridejo. Ne, ampak recimo, a pričakujejo ognjemete, da bo zdaj pa to res nekaj fenomenalnega? Jaz mislim, da pričakujejo veliko, to lahko sklepamo. Nismo tako na ta način spraševali, smo pa spraševali o stališčih glede nedolžnosti in tam se je pokazalo, da v bistvu je nekak prvi spolni odnos visoka vrednota. Ne? Zdaj to ne pomeni, da so mladi tradicionalni. Ne? To bi hitro lahko sklepala, aha, prvi spolni odnos je še vedno pomemben, ne? Ta izguba nedolžnosti in tako. Vendar so tle velike vsebinske razlike. V preteklosti je pač prvi spolni odnos bil povezan tudi z primernim spolnim vedenjem. Ne? Se pravi, ne sme biti seks pred poroko in tako naprej, če govorimo 50-60 let nazaj. Ne? V današnjem času pa je v bistvu se pomen tega prvega spolnega odnosa bistveno spremenil. Ne? Se pravi, da dajejo velik osebni pomen temu dogodku. Ne? Se pravi, v življenjskem poteku mlade osebe je to zelo pomemben dogodek. V bistvu tega ne regulira več družba, ampak se vsak posameznik sam odloči. Ne? Ni več tega pravila, ob kateri starosti mora biti, da mora biti pred, ali, mislim, po sklenitvi zakonske zveze in tako naprej. Ne? Je pa to nekak ta osebni pomen. Ne? Se pravi, to je zelo pomemben dogodek, verjetno bi, če bi spraševali iz intervjuje, bi dobili odgovor. To ni nekaj, kar narediš s prvo osebo, ki ti pride na pot. A ne? Se seveda, tudi to je prisotno, a ne? Ampak vendar le velika načrtovanost, ravno zato, ker je to tako pomemben dogodek, osebno. A ne? Pa če zdaj govorijo, ne, da so načrtovani, a to pomeni, da lahko rečemo, da je en vzorec prvega spolnega odnosa, ne? Da so vsi si recimo manj nek podoben romantičen scenarij ali je zelo raznoliko? Verjetno bi lahko rekla romantičen scenarij bolj. A ne? To pa zato, ker recimo podatki so nam pokazali, da je večina prvega spolnega odnosa v partnerski zvezi ali pa z osebo,
ki si jo že dalj časa poznala. Ne? To pomeni, da je verjetno to neka na začetku veza ali pa še ni formirana, ne? In se bo verjetno formirala. Ne? Se pravi neka taka, rekla, romantična povezanost. Ne? Tudi po razlogih, če gledamo, ne, zaljubljenost je nekako na vrhu, če tako rečem. Pa je kakšna razlika med homoseksualnimi prvimi spolnimi odnosi in heteroseksualnimi prvimi spolnimi odnosi? Je v starosti zanimivo, da pri homoseksualnem spolnem odnosu je pri ženskah povprečna starost 17,5, medtem ko je pri hetero pri moških 17,5 in obratno za homoseksualni spolni odnos velja, da so pri 17. A ne, se je približno enako, ampak vendarle mogoče kot zanimivost je tako obratna. Sicer je pa zanimivo to, da pri homoseksualnem prvem spolnem odnosu je ta načrtovanost bistveno manjša, kar pa ne pomeni zdaj, da so, ne vem, homoseksualni moški recimo bolj promiskuitetni, tako, a nekaj hiter začnemo o teh stereotipih razmišljati, ampak gre za to, da v bistvu imajo bistveno manj priložnosti, socialni prostori za spoznavanje so bistveno omejeni, a ne, in tudi družbeni pritiski so bistveno drugačni, a ne. Zdaj pa, če se primerjamo z drugimi državami, ne, kje je ta starost prvega spolnega odnosa, a smo starejši, mlajši? Dva vzorca imamo v Evropi, če ostanemo v Evropi, a ne. Severne države, kjer imajo ženske mlajše prvi spolni odnos kot moški, mislim, generacijsko, če gledamo. Medtem ko v Južnji Evropi je pa obratno, imajo pa moški prej, pa ženske kasneje. Ne? V Sloveniji smo, če primerjamo ženske, v tem smislu bolj podobni severnim državam. Se pravi, ta starost je približno tam, kot je pri nas, ne? Se pravi 17 let, za ko govorimo za študente in študentke. Medtem ko moški imajo, v bistvu so pri vrhu med starejšimi. Mislim, da so pred nami samo Norvežani, Švicari in, kar je pa zanimivo, pa je tudi Italijani. Pri italijanskih mladih moških je ta starost najvišja, se pravi najstarejši imajo prvi spolni odnos. Kje pa dobijo mladi informacije o spolnosti? Prve informacije se spet razlikujejo po spolu. Dekleta oziroma študentke dobivajo največ informacij o spolnosti pravzaprav med vrstnicami in vrstniki, verjetno vrstnicami, a ne? Potem sledijo tiskani mediji, revije, knjige, potem tudi internet. Ampak to je bilo 8 let nazaj, ne? Verjetno je zdaj, lahko pričakujemo, da je internet že tudi postal. Ja, ko bomo imeli te podatke o dijakih, bomo lahko kaj več rekli, bo verjetno pričakujemo višji delež pač interneta. Pri študentih pa že zdaj vemo, da je višji delež interneta, pa potem šele vrstniki, pa seveda pornografija. Medtem ko je zanimivo, da matere, za kjer smo pričakovali, da bojo nekak neke zaupnice, a ne sploh za mogoče študentke, se je izkazali, da ni. Približno 10% je svoje te informacije glavne iskalo pri materah. Ampak pornografija, ne, a je v enakem deležu to vir informacij za moške in za ženske? Ne. Moški so prvič bistveno bolj pogostejši uporabniki pornografije in tudi kot vir informacije so to navedli, mislim, da na tretjem mestu, medtem ko za ženske je to skoraj nepomemben del. Kondomi, zaščita, kako pogosta pri prvem spolnem odnosu in kam gre kasneje? Približno 80% mislim, da je odstotek, skratka, zelo veliko, bi rekla, te odgovorne spolnosti pri prvem spolnem odnosu. Odobravamo. Plus hormonska kontracepcija, ki pa seveda ne varuje pred spolno prenosljivimi okužbami, a ne, to je treba povedati. Se pa kasneje potem nekak pokvari ta slika, če tako rečem, pa tudi pri prvem spolnem odnosu je še zmer približno 14% problematičnega prekinjenega spolnega odnosa. Ne, to, ta delež postaje isti tudi potem kasneje, ne? Mi smo merili zadnji spolni odnos, kjer je pa v bistvu, mislim, da kondom slabih 40%, pa približno toliko tudi hormonskih, a ne? Je pa isti delež prekinjenega spolnega odnosa, ki ga sploh ne štejemo kot kontracepcijo oziroma zaščito. Ne? Kako pa se razlikuje prvi spolni odnos od zadnjega spolnega odnosa? Ne samo glede kontracepcije, ampak mogoče samega poteka spolnega odnosa. Ker vem, da ste spraševali tudi, kaj vse vključuje, ne? Prvi spolni odnos, katera vrsta je spolnega odnosa. Približno enako. Bi rekla, ta repertoar je tašen, kot nekak smo ga tudi pričakovali. Se pravi, nekak ta peting, oralni seks in vaginalni spolni odnos, to šteje nekak v ta repertoar. Bistveno manje analnega spolnega odnosa, lahko mogoče kot zanimivost, hrvaški sodelavci so delali, te raziskave že dolga leta delajo, ne, na študentki,
študentih in študentkah in so ugotovili, da je v porastu. In tudi mislim, da mednarodne raziskave to kažejo. Tako da bi lahko pri nas tudi mogoče domnevali, ampak ne vemo, ne, ker je bila to samo ena raziskava. Ampak ste tudi zdaj dijake spraševali to? Smo. Bomo povedali podatke. Vsi podatki še pridejo. Čim prej. Še naknadno. Če bi radi izvedli še več, preberte tole knjigo, pa napišite nam kak komentar, kaj naj komentirajo. Naprimer, kdaj se vam zdi primerna starost za prvi spolni odnos? Eto, kdaj se vam zdi primerna starost za prvi spolni odnos? Od spod, pa polajkite, pa pošerajte, tako kot je to pri seksu.